Jedna žval, ta druga žval. Mero sati. No, pašu. Patinatu kurjo ljudi, tle pa zgleda motorje. Sred ceste, gasilnih aparatov ni. No, evo, zdaj so pa prišli policaji pa pogasali. Evo, takoj se je nabrali milijon ljudi. Totalen zastoj. Kolikrat rekel, da ne bom več lezel na strehe oziroma terase, ampak je to zgleda najbolj zanimiv posel tlele zjutraj. Vravno fajn je. Svašta, vidiš, mesto se prebuja. Danes sem sicer že majčkam pozen. Pa na naš teras malo postopajo. Ta glaven varnostnik tukaj nekaj pere. Hotelsko predverje še počiva. Ulice so čist prazne, hupana skoraj ne slišiš. Svajam, vu. Redko se tako le dobro vidi.